Temeljni kamen stavi za cicibončke male, ki iz bližnje in daljne okolice se prijatelji radi bi v brezskrbni igri otroštvo užili, da potlej lahko z velikimi očmi v prvi razred pristopili. Nekega dne, morda pa le, res, da malo je naše število, a velik zajema svet, da v raznolikosti tesno poveže na svet. Prisrčno pozdravljeni na današnji slovesnosti. 25.9.2014. Ta dan je danes. To je in to bo dan, ki se lahko v Cezanjevsko kroniko zapiše z velikimi črkami. Ne samo z velikimi črkami, temveč tudi z debelo, krepko tiskanimi črkami. To, kar danes doživljamo in vidimo, se nam nekako zdi, da ni pri nas. Da je nekje tam, kjer se dogaja nekaj več. Ampak ne, to je tukaj, to je v Cezanjevcih. In danes je dan, ko smo en korak bližje naši dolgoletni želji. Smo bližje uresničitvi cilja, da bomo tudi našim otrokom, oziroma vašim, najmlajšim krajanom, občanom, dali nekaj več. Gospa županja, ki je bila, moramo povedati, tudi učenka naše šole, je dolgoletna prizadevanja strnila in jih podala v realnost. Hvala za to, gospa županja. Učilnice napolnijo učenci iz številnih vasi, saj šolski okolik si želo vse strani. Zaposleni na skromnost so se prilagodili, a z boljšimi pogoji in novo šolo dolgoletno željo vsem nam bota izpolnili. Pred leti že 180 letnico šolstva smo obeležili in kljub dolgoletni tradiciji že kar nekajkrat zaprtjem šole so nam grozili. Šola tudi s krajani dobro sodeluje, ter skozi številne projekte in prireditve medsebojne odnose le še nadgrajuje. Veseli smo, da končno kamen bomo položili in upamo, da kmalo bomo tudi gradili. Tako končno želja po uresničitvi projekta se bo izpolnila, boljše pogoje vsem nam namenila, marsikatero prostorsko stisko rešila in vsem nam nasmeškana obraz podarila. Bravo, Alja, zelo lepo. Iskrena hvala za zaupanje, potrpežljivost, pogovor in sodelovanje. Hvala gospe ravnateljici in gospodu predsedniku krajevne skupnosti ter vsem sodelavcem, sodelavkam, tako mojim kot tudi njihovim. Toplo se pridružujem povedanem o pomenu šole za skupnost. Zato sem izjemno vesela, ker nam je skupaj uspelo iz problematike stare šole ustvariti šolski primer najboljše prakse pri reševanju težav, s katerimi se je predolgo odlašalo. Prva in najpomembnejša naloga občine je, da uresniči pogoje za srečno, varno in uspešno življenje ljudi. In to nalogo ni mogoče opraviti brez iskrenega, poštenega in tvornega odnosa z ljudmi, ki živijo v kraju. Posebej v primeru šole, ki je prostor, ki mora biti narejen po meri človeka. Šola je nenazadnje mnogo več kot le stavba z učilnico, jedilnico in nogometnim igriščem. Šola je steber skupnosti, za mladega človeka pa prvi prehod v svet širši od domačega igrišča. Šola je obenem najboljše in najbolj skupno prizadevanje starejših, da mladim pomagamo postati vse, kar si želijo biti. Zato je izjemno lepo,
da nam je skupaj uspelo pripeljati idejo v pravo smer. In danes bomo postavili temeljni kamen kot opomnik za prihodnost, ki se bo začela odvijati. Pot do sem je bila izjemno zanimiva. Spomnim se, ko smo se pri 4 leti začeli pogovarjati, kako naprej. Takrat je bilo stanje zaskrbljujoče. Lokacija ni štimala, želje in zmogljivosti niso bile usklajene, denarja tudi žal ni bilo na vidiku. Priznam, da tedaj nisem videla jasne slike do cilja in vse posod, kamor smo se obrnili po pomoč, je bilo več ovir kot rešitev. Vendar vedela sem 3 stvari, ki so mi vlivale pogum in odločno gnale naprej. Ne smemo biti površni, iti na pamet z nepremišljenimi ukrepi in biti nerazumni. Ne smemo biti neočakani in iti z glavo skozi zid, ampak potrpežljivi in pripravljeni na ukrepanje ter ne zamuditi priložnosti, ki se bodo ponudile, če delamo dobro, vemo, kaj želimo in ne iščemo bližnjic. Najbolj pomembno od vsega pa je, da smo delovali skupaj, od obljube do rezultata. To je bila naša naloga. Obljuba in mnogo več. Naša odgovornost, da zagotovimo otrokom pogoje, ne le varne in dostojne, ampak spodbudne in kvalitetne za učenje in ustvarjanje. Zato sem od srca hvaležna vsem krajankam in krajanom, ki ste se zavzeli za šolo in javno izpostavili tudi takrat, ko so nam jo pri sprejemanju proračuna poskušali vzeti, bodi si s črtanjem postavke ali pa s prelaganjem naslednja leta. Brez vaše podpore bi danes tu na mesto praznovanja sameval prazen zapuščen prostor. In to bi bila nepopravljiva škoda za kraj, krajevno skupnost in občino. Zelo sem hvaležna, ker smo šli skupaj po tej poti od izziva do rezultata. Sodelovalo je tudi ogromno staršev v projektni skupini, predstavniki šole, krajevne skupnosti in vseh, za kar se vam res od srca iskreno zahvaljujem. Sedaj je pred nami naloga, da začeto nadaljujemo in pripeljemo do konca. Ne smemo dovoliti, da se kaj zalomi ali prestavi. To je izziv in nujna odgovornost, od katere ne smemo in ne bomo odstopili. Želim seveda čim prejšnjo otvoritev prostorov in od srca hvala, ker ste zaupali vame. Hvala lepa. Lepa, sva županja. Thank you.
Končno se bo začelo. Kaj se bo začelo? Ja, kako da še tega nisi slišala? Ja, graditi novo šolo. Misliš našo šolo? Novo šolo? Seveda, ja. Ne verjamem. Toliko krat so že začeli graditi, da se mi zdi, da v popravljicah tu nihče več ne verjame. Pa ni pravljica, je resnično. Sicer bomo res najprej dobili samo vrtec, ampak na to še bodo začeli graditi našo šolo. Imeli bomo veliko dvorišče, super parkirišče, moderno opremo, velike svetle učilnice, vse bo lepo dišalo. Kako bodo šele učitelji zadovoljni? Ja, sveke bodo pa vse nadajali, če bo to v stari ali v novi šoli. To se že nikoli ne bo spremenilo. Tebi mogoče že, mene pa ziharne. Pa ja, piflar, ti jaz povem, zakaj bo nova šola super? Zakaj? A veš, kako se daj naši učitelji med odmori dežurajo? Ja, najprej se najmo v svojih učilnicah, da to pa gremo ven na svež zrak na naše miniaturno šolsko dvorišče. Seveda gremo kar si ven, ker je tako malo prostorov na naši šoli, učitelji pretaknejo vsak kotiček in sploh se nimaš kam skriti. Ja. Imajo nas na očeh, kot lovci fazane na polju. Ja, to drži. Glej, v šoli boš naredil en ovinek in še en ovinek in že boš svoboden. Lahko boš v miru pisal SMS-e po mobitelu, igral igrice in jaz te bom lahko dobila na skrivaj s svojim... Ja, za tretje ovinko pa da bo pričakala ravnateljica kar vsem. Mogoče boš tako še kavice spila. Ne, bodo pa to zihar delali naši učitelji, ko bodo skriti po svojih kabineti. Saj že res čas, da se preselijo v svoje kabinete, da ne bodo v tej mali in tesni zbornici tako glasni. Saj pa včasih niti ne slišijo, ko jim trkamo po vratih. Ja, ti pa jim res odiš trajno trkati na njihova vrata. V velikem krogu se jim najraje izogneš. Ko bom poslala že 190 letnico naše šole, bomo že v novi šoli. A ja, kdaj pa bo to? Čez približno 3 leta. Iz tvojih ust, Božja ošesa. Hitma krbo. Spoštovani, vse se začenja s sanjami in željami. In tako kot sem rekla, 24 let sem pravzaprav spremljala sanje in želje mnogih iz tega okoliša, da pridobijo, da tudi je v Cezanjevcih se zgradi nov vrtec in nova šola. In danes me neizmerno veseli, da so sanje in želje se nekako usmerile oziroma udejanile v hotenju. Zato se zahvaljujem vsem tistim, ki ste svojim hotenjem dosegli, da je danes tukaj položen temeljni kamen in upam in želim, da se na tem kraju ob otvoritvi vrtca srečamo čim prej in potem čim prej ob otvoritvi novo zgrajene šole. Tako da verjamem, da bo ta sončen dan prerasel tudi sončen dan za otvoritev. Hvala lepa.